Živjo, danes delam še zadnji del naše božične večerje. Skupaj bomo naredili telečjo pečenko, filmski ratatuj in pa slasten krompir iz pečice. Najboljš, zakr gremo delat, a ne? Tukaj le imam zelišča, rožmarin in pa žajbel. In sem ne ulijemo olivno olje, kar kakšen deci. Tukaj le pa vidite čudovito telečje stegno, ki bo marinirano v tejle čudoviti marinadi iz rožmarina, žajbla, soli in popra. Naredimo par zares v našem meso. Tole. To pa samo iz tega razloga, da bojo začimbe lažje prehajale noter. Tako lepš bo zgledal na zares. Pečenko prestavimo na pekač. Evo, takole zdaj zgleda. Zdaj pa kar radodarno. Najprej popr in sol. Čez polijemo tudi našo marinado. Ves rožmarin. In kar lepo umasiramo v meso. Zdaj pa dodamo še narezano čebulo. Jaz imam tukaj le rdečo. Pa česen, kar ostrog. Pečenka je pripravljena za pečico. Torej, zdaj pa kar noter. Pečica je prižgana na 240 stopin Celzija, ampak zdaj pa takoj zmanjšamo na 200. Vseeno je 200 dosti visoka temperatura, da tako, bam, šokiramo meso. Zaradi tega meso najprej zakrkne, potem pa bomo temperaturo znižali in zaradi tega se bojo proteini v mesu tako počasi ubijali v take molekule, ampak to je tako že inside. Skratka, vse bo ful super. Na vrsti je naš filmski ratatuj. Tukaj le imam domačo paradižnikovo omako, recept je spodaj. Zdaj pa je na vrsti, so pa na vrsti bučke in melanzani. Tako da vse samo narežemo na kolobarje, a velja, narežemo še melanzane. Če so manjše, jih kar pustimo tako na kolobarčkih, če so pa takele večje, pa kolobarčke samo prerežemo na takele lunce, a prav? Dobro, malo se je že zvečeril in gostje so že na poti, tako da vzdušje je že zelo prijetno. Evo, zdaj melanzane in bučke slagamo v takle vrsten red. Samo v tako, malo se igramo z njimi. Kaj bomo zdaj, evo, takole položili v paradižnikovo omako. In zdaj, to, kar zdaj delamo, je v bistvu cela poanta ratatuja. Ker ratatuj naj bi se skuhal tako, da se kuha vsaka zelenjava posebej. In mi bomo to naredili na simpel način, pa še v pečici. Brez štedilnika, pa brez tiste nervoze, pa veliko posode, ampak kar takole, pa še ful lepo bo zgledat. Takole, naša pečenka je po uri in pol pečena. Evo. Takole, pečenka je pečena. Vzdušje je že zelo romantično, gostje so že na poti. No, mi pa, kar pa nam še preostane, je pa, da tole pečenko prestavimo na en krožnik, pa pokrijemo z alufolijo in tako more počivati ene pol urce. Medtem bomo pa spekli še ratatuj, naš filmski ratatuj, in pa naredili bomo še krompir. Čist easy, vam bom vse pokazala. Tukaj noter mi je ostal malo soka, ki ga je spustila pečenka. Zdaj pa v ta sok, ki ga je spustila pečenka, damo še krompir, ki smo ga 10 minut kuhali v vreli vodi. Kar v lupinah, tale je sicer domač, ampak kjerkoli bo v redu. Zdaj bomo dodali še malo svežih začimb, žajbel pa rožmarin. Mačkan bomo posolili, premešali in dali v pečico še za ene 45 minut, mogoče malo manj, no, pa ratatuj bo šel tudi v pečico. Potem pa smo, da goste lahko kar posedemo za mizo, postrežemo tople
napihnjenčke, pa maslo, mogoče že juho. Evo, krompir gre v pečico, prav tako pa tudi ratatuj. Zdaj pa smo temperaturo zmanjšali na 180 do 190 stopinj, pa kar za ene 45 minut, ali pa pol ure, no. Še ratatuj. Takole. Ne boste verjeli, ampak pa lepa naša večerja pripravljena. Evo, ratatuj je pečen, tega kar vzamemo ven. Takole zgleda. Pustimo, da se še ohladi. Krompir pa rab še ene 5 minut, potem pa res lahko gremo jesti. Evo, krompir je tudi pečen. Takole. Krompir in ratatuj sta iz pečice. Juha je že na mizi, predjed tudi. Potizo smo itak naredili že prej. Pečenka zgleda pa božansko. Tako da, čas je, da gremo jesti. And the rest of the year's with you. We've got some time alone. Yeah, tonight it's just us two. You gotta be lonely sometime. And then the rest of the year's with you. Everybody! Merry Christmas, baby. The only thing on my wish list, maybe. You would come back home to me. And we could walk the streets and they could hear us sing. Merry Božič je čas za družino, prijatelje, veliko ljubezni in veliko dobre hrane. Jaz komaj čakam, da se pridružim svojim prijateljem, ampak najprej bi vam rada zaželela lepe praznike, vesel Božič, imejte se fajn, imejte se radi, ampak ne pozabiti, hmalo se spet vidimo. Tako da, glejte me. Čau!